Poštovani in cenjene, dobrodošli, spet smo skupaj, 25. epizoda podcasta Za gred za teke tole. Marko Roblek je moje ime in po nekaj tednih bom spet razpravljal o zanimivih in aktualnih temah, ki vas nedvomno zanimajo. Po sončnem vikendu, ki ste ga nedvomno preživeli na luftu, no, jaz sem s fanti, sedaj ko je dovoljeno druženje do 10 ljudi, to ustrezno proslavil, in s par krogi po lokalnem ovalu in primerno zdravico potem nazdravil. Hkrati smo obujali še spomine na leto dni nazaj, ko smo nevedoč, da je to naša zadnja tekaška avantura za neki časa, uživali na maratonu Splitu. No in o maratonih in potovanjih na njih bi danes rad spregovoril nekoliko podrobneje, a še prej čestitke in pozdravi. Najprej seveda čestitke. Pred prejšnji vikend je v Sloveniji minil v znamenju državnega prvenstva v atletiki v dvorani. Nekaj izvrstnih rezultatov smo videli, navdušila recimo Maruša Mišmaš, ki je dobila tek na 800 metrov, kar sploh ni njena primarna disciplina. Vid Botolin, recimo, ki je dobil 1500 in 3000 metrov. Povratnik Žan Rudolf, ki je sovereno zmagal na 800 metrov. Naš stari znanec Lud Zalokar je z medaljama na 800 in 1500 metrov pokazal, da je še vedno zelo konkurenčen in da bo letos smešal štrene tudi na prostem. Tako da, Lud, odlično, čestitke, bravo, kar tako naprej. Ta vikend so najboljši atleti tekmovali na balkanskih igrah in slovenska odprava je pobrala kar 10 medalj. Tako da, bravo vsi, poklon tudi atletski zvezi, očitno je smer, ki ste jo zastavili, prava. Zlati medalji sta odnesli Klara Lukan na 3000 metrov in Maruša Mišmaš suvereno na 1500 metrov. Odlično, čestitke obema dekletoma. Z Marušo sta že domenjena, da po evropskem prvenstvu čez 2 tedna narediva en pošten podcast. Če imate vprašanje za njo, zapišite v komentarje, to bo definitivno super pogovor. Hvala poslušalcem in gledalcem, zgleda ste pošteno zagreti tudi za tale podcast, dobijam vedno več komentarjev, sporočil, sugestij, feedbackov. Hvala vsem, vabilo, da delite in se naročite na kanal, še vedno velja. Hvala tudi vsem, ki donirate, pogledajte, malo sem si ozašel, tudi tale moj studio, predvsem zaradi vas, zelo, zelo hvaležen, ta teden še posebna hvala Marjanu in Petri, moj poklon, se trudim še naprej. Torej, kljub temu, da se morda koronska situacija malo umirja, pravih sprostitev na področju tekaških prireditev še ni videti, slovenska scena zaenkrat lahko le čaka, drugega nam pač ne preostane. Kaj pa se dogaja zunaj? Je morda tam kaj bolje? No, če niste ravno Indic ali pa Kitajec, ki ima možnost teči na kakšnih lokalnih prireditev, ki se tam sporadično dogajajo, potem ste na istem kot mi pod Alpami. Bo pa en maraton spomladi v Evropi sigurno na sporedu, to je dobra novica, a zgolj za ekskluzivno stoterico najboljših tekačev, ki bo lahko lovila tam olimpijske norme. 11. aprila bo namreč v Hamburgu v Nemčiji posebni NN Mission maraton, organiziran bo v 4 krogih po 10,5 km. Glavna zvezda bo Eliud Kipchoge, ki se po Londonu spet vrača na maratonske steze. Bržkone pa lahko pričakujem na dirki cel kup pretendentov in zvenečih imen sveta maratona, ker bo to ena redkih možnosti, da si atleti še zagotovijo olimpijsko vstopnico za Tokio. Bo tam tudi kakšen Slovenec ali pa Slovenka? Tega še ne vemo, ampak takoj, ko dobim informacije, vam to zagotovo poročam. No, kaj pa mi, običajni smrtniki, maratonski avanturisti, kako bomo pa mi tekli to pomlad, morda še le jeseni? No, izgledi za pomlad so bolj klavrni, ampak za jesen se nam vremena bolj jasne, da ohranimo pač ta naboj optimizem. Sem najprej poklical Igor Razonika, kolega, prijatelja, s katerim sva malo pogledala, kam bi jeseni končno lahko odpotovali. Igi, živjo, pozdravljen, ko si? Živjo, živjo. No, daj mi reč, zdaj sezona 2020, najni planirani izleti,
so se v celoti predstavili zdaj v novo sezono 2021 in še to zelo koncentrirano na jesen. Dej malo razloži, kakšni so letos pol plani, kam se gre, če se gre in kako se gre. Ja, glede na lansko sezono, ki smo že tam, se pravi, že v marcu smo začeli predstavljati prve maratone na jesen, tam smo imeli še kupenega upanja, da bomo kam šli. Potem pa tako, kot vsi veste, no, se je tudi jesen situacija še enkrat zakomplicirala, pač pa šli ta drugi val, tako da lanskih maratonov ni bilo nič. So nam pa organizatori vseh teh maratonov, kamor smo že v 2020 planirali, da bomo potovali, uspelo s večino teh stroškov in štartnin prestaviti na leto 2021. Tako da smo se tudi kar potem odločili, da bomo program, ki smo ga imeli v planu za 2020, da bomo naredili v letu 2021. To se pravi, spomladanska sezona, to, kar si rekel, je nekje že odpovedana in so vse te evente so preselili v jesen 2021. Tako da tudi mi dva smo pripravili vse ta program, vse za mesec, to se pravi od nekje konca septembra do novembra, se pravi začetek decembra bo kar natrpano. No, tako da najprej bomo v bistvu šli v Budimpešto, potem sledi Skopje, maraton v Skopju, obiskali bomo Istanbul, zadnja destinacija je pa Cipar, ki ga tudi že najbolj čakamo, no, ker smo že lani ga dvakrat predstavili, tako da smo, ti datumi so zdaj fiksni, smo bili tudi v stiku z organizatorji, ki so nas zagotovili, da za enkrat te zadeve bodo, tako da smo, v bistvu pripravljamo vso situacijo, da bomo jesen spet nekje probali normalno, tukaj smo v prejšnjih časih, verjetno s kakšnimi približki, z nekimi modifikacijami teh potovanj, seveda to vse izvesti. Seveda, kaj ti pričakuješ, da bodo največje spremembe glede na potovanja, ki smo jih bili vajeni recimo še v letu 2019? Ja, zdaj, kar spremljamo, a ne tudi malo medije, pa kar smo tudi v stiku z organizatorji, vsi pripravljajo neke scenarije, kako bodo te zadeve potekale. Jaz mislim, da bo verjetno bodo kakšna testiranja, hitra testiranja za vstop. Predvsem mislim, da bo največ teh administrativnih postopkov z letališči. A ne, mi večinoma potujemo tudi z avioni, tako da tam lahko pričakujemo ali kakšne hitre teste, ali bomo že v tistem času toliko precepljeni, da bo zadostovalo potrdilo o cepljenju. Tako da te pač varnostni, te vsakodnevni ukrepi, ki jih tudi trenutno imamo, po moje, da se čist tega vsega ne bomo znebili. Tako da jaz mislim, no, da bodo te zadeve do takrat že toliko urejene, da bomo v bistvu tudi ta naš program, ki ga bomo za 2021 pripravljen, da ga bomo v celoti uspeli tudi realizirati. No, to, kar si omenil, najbrž smo vsi pripravljeni potrpeti, glede na to, da nam res že manjka teh popotovanj po Evropi. A se lahko še kdo, ki bi zdaj še razmišljal, da bi to jesen potoval z nami, tudi še parjal, imamo še kaj prostih mest, ti si zelo na tekočem z vsemi temi številkami? Ja, v bistvu, jaz sem bil zdaj recimo zadnji 14 dni, no, ker sem takole malo hodil naokrog, pa sem kar srečal zdaj že kar en kup ljudi, ker so tudi malo regije sprostile in je bilo zelo veliko podobnih vprašanj, ki sem ga ti zdaj zastavil, kam boste potovali, ali gremo lahko še kam zraven, kako bo, a ne. Tako da ljudje so zelo zainteresirani spet za potovanje, komaj čakajo, da spet kam gremo, a ne. Tako da na vseh, razen Cipr, na Cipru imamo tudi lahko prijavite v čakalno vrsto, a ne, v primeru, da bi slučajno kdo imel kakšne zdravstvene težave, da bi lahko šli z nami, za vse ostale izlete se da pa še normalno prijaviti, tudi četrtnino se da še pridobiti, tako da ni problema. Lahko na naši spletni strani www.marathons.si so gor objavljeni vsi ti aktualni izleti, so prijavnice gor in tudi kontakti najni v dobeh, da nas lahko v primeru kakršne koli vprašanj za direkt na ja, pokličete, pa v bistvu tudi vse uredimo, tudi kakšne individualne zadeve, če vas še kaj zanima, kakšne dodatne zadeve ali kakšni otroci potujejo daj zraven, pa
potem uredimo kakšne večje sobe ali pa kaj tazga, tako da to vse, ravno zdaj pravi čas smo za te zadeve, tako da vsi smo pa optimistični, da se sezona 2021 razvije, da jo odpeljemo, jesen bo nora, no? Če bo to šlo res vse tako skozi, jesen bo teh eventov noro. Evo, Igor, super, hvala ti za odlične informacije. Delimo seveda tvoj optimizem. Mi dva se seveda srečava na Bledu z vsemi ostalimi, ki ste tam zunaj, pa morda na letališču, ko bomo se odpravili na kakšno destinacijo. Igor, hvala, lepo se, maj lep dan ti želim. Hvala tudi tebi, živa. Čau. Čau. Hvala, Igor. Držimo pesti, da tale program izpeljemo v celoti in spet poženemo tekaški turizem v pogon. No, medtem, ko na svoji FB časovnici pribiram le v virtualkah in pa gledam fotke razno raznih medalj, si ne morem pomagati, da je mi pošpegal tudi na koledarje mednarodnih maratonov in lovil morebitne dogodke, ki se vse imajo slejko prej za zgoditi. Prva stvar seveda, ki sem jo na tem koledarju zapazil za prvo polovico leta, so oznake cancelled, postponed ali pa virtual. Se pravi, ali je odpovedano, prestavljeno ali pa virtualno. Tako je bila recimo pretekli vikend virtualka v Daki, Tel Avivu recimo pa v Sahari, na Saharskem maratonu. Odpovedan je bil recimo znameniti Rak maraton v Emiratih, Kjotski maraton na Japonskem, maraton v Sevilji, ki je bil tudi ponavadi ta vikend v februarju, pa je sedaj prestavljen na november. Prestavljeno je očitno beseda leta 2021, saj v tej smeri planira večina večjih maratonov po svetu. Recimo vseh šest največjih maraton majors bo zdaj na sporedu v časovnem intervalu med zadnjim vikendom v septembru in prvim vikendom v novembru. Veliko sreče s tem tistim, ki jih hočete upraviti vseh šest. Ampak o tem se bomo ugovarjali drugič. Posebni vdaji danes raje poglejmo v našo soseščino po Evropi, da vidimo, kakšni so kaj izgledi. Dunajski maraton, nam najbližji, največji, je iz aprila predstavljen na 12. september in pravkar so objavili, da bodo v kratkem odprli prijave. Najcenejša prijava za maraton naj bi bila 80 evrov. Začetek aprila naj bi bila tudi polovička v Berlinu, največja v tem koncu Evrope. Predstavljena je sedaj na konec avgusta, prijave po 65 evrov so pa še vedno odprte. Milanski maraton, čez mejo proti Italiji, so zdaj predstavili za aprila na maj, veliko sreče jim želimo. Bomo videli, kaj so tam zgodilo, večja verjetnost je, da slej ko prej tudi ta maraton dobi nek jesenski termin. Pariški maraton, največji trenutno v Evropi, je pa po lanski šlamastiki, ko so ga jeseni dvakrat predstavljali, pa zelo slabo komunicirali. Sedaj za letos direktno napovedali kar za 17. oktober, prijave, nove prijave pa naj bi odprli spomladi. Tudi Barcelona, zamiti, Marčevski maraton, jesenski termin, 7. november, bo gostil 42. maraton. Aprilski Rim, kjer smo bili tudi že nekajkrat, 19. september, še zmer pa se lahko prijavite za zgolj 65 evrov. Hanover, tudi znan med slovenski maratonci, je odpovedan v aprilu, dokončno več sreče naslednje leto. Bratislava na Slovaškem iz aprila predstavljena na 5. september. Rotterdam, nizozemski, zelo hiter nekdaj proga svetovnega rekorda. Zmeraj aprilski sedaj predstavljen na ljubljanski termin 14. oktobra. Na njihovi tekaški tržnici pa še vedno lahko kupite tudi startno številko. Zanimivo je, da recimo Cirih še vedno ustraja z napovedjo, da bo maraton konec aprila, predstavljal ga še niso, tako da držimo pesti, pa da vidimo, kaj se bo tam zgodilo. Dokaj skrivnostni so še v Pragi, zaenkrat so za september napovedali samo polovičko, o maratonu zaenkrat še ne duha, ne sluha, tudi tam še čakamo, ali sploh bo letos. Kaj pa nam recimo bližna Treviso in Ferrara, kamor smo Slovenci radi zahajali, znana spomladanska, tudi slovensko dobro zasedena hitra maratona, ja, Treviso da letos odpovedan, Ferrara pa sedaj računa na septembrski termin. No, če pogledamo še majhen dlje, začetka junija, ko naj bi bil na švedskem stokholmski maraton,
Ja, na njihovi informaciji na spletni strani je najbolj verjeten rezerven termin, to pa je 9. oktobra. Edini pomladanski, ki tja do poletja zaenkrat ne popušča in je zelo suvereno napovedal, da bo, je Beograjski maraton 16. maj, je pri njih obljubljen datum in s kolegi smo se že hecali, da imajo morda oni res najboljše možnosti, glede na vse informacije tam zunaj in da bomo seveda šli in se potem s potoma še cepili. No, glede na vse planirano bo, kolikor bo sreča mila in nam bodo koronski bogovi naklonjeni, letošnja jesen predvsem najbolj vroča, nagnetena in nora maratonska vseh časov, če bodo vsi ti pomladanski maratoni, ki so zdaj predstavljeni na te termine, plus vsi originalno jesenski maratoni izvedeni, bo zelo zanimivo spremljati, kakšna bo njihova zasedenost, ker toliko ponudbe tekači naenkrat, če res še nismo imeli. Kdaj pa zares in predvsem kako in za kakšen denar bomo potovali? To sem poprašal strokovnjaka za potovanja, urednika portala Po svetu in popotnika Miho Pogačarja. Miha Pogačar, pozdravljen, živjo! Živjo, pozdravljen, Marko. Ti si strokovnjak na tem področju, si urednik spletnega portala Po svetu, pika si. In pravi človek za moje vprašanja, daj mi povej za začetek, Miha, kdaj bomo zares spet potovali po tvojem mnenju? Ja, glej, formalno od tega ponedeljka, kaj je bil 15. februar, ne, ni več nekih omejitev za potovanje v Slovenijo. Ne. Na drugi strani pa ima večina držav po svetu omejitve, da nas ne spuščajo notri. Tako da, da se priže nekakšnih 30-40 držav z dost milimi ukrepi ali do enih celo brez testa, do enih, ne vem, pa z negativnim PCR testom, ampak formalno in tudi tehnično se da potovati, ne. Tako da, se kar na pot. No, jaz bolj mislim, ne, ker sem v vodu že predstavil pač vse te maratonske projekte, večje maratone po svetu, ki se zdaj kot po pravilu tisti spomladanski predstavljajo jesenske termine, praktično spomladi ni nič, ne, zdaj napovedanega tudi začetek poletja, ne, prave zadeve se začenja šele septembra. Ti pa si tudi tekač vendar le, ne, sej, najbrž si tudi po svojih potovanjih po svetu, kdaj je ujel kakšen tek, ki je morda po naključju, če že ne namenoma. Dejansko je še enkrat. Ja. No, evo, vidiš, ne, imaš to maratonsko izkušnjo potovalno, cel kup najnih poslušalcev zdele, ne, špiči v šesa in jih zanima, ok, ne, zdaj, leta 2019 smo potovali, veliko smo potovali po maratonih po svetu, po ceni so razmerno tudi, ne? Spet bi potovali, glede na to, da že eno leto tega ne počnemo, in te večje prireditve so vendar le, ne, vezane na veliko količino ljudi, in ne vem, organizatori bolj, ali ne vem, upajo, ali pa so eni že zelo optimistični, pa planirajo tudi po 30, 40, 50 tisoč ljudi na kupu, ne, kar je zdele, se sliška znanstveno fantastika, ampak vseeno, ne, recimo, da tvoje mnenje, ne, zdaj le ta potovanja, rekel, možna so, ampak jaz še verno pričakujem nekih množičnih, rekel, navalov na destinacije, kot so, ne, tudi konc koncev evropske, ne, ta trenutek, če sem gledal tvojo stran, če se ne motim, so eksotične lokacije tiste, ki so, recimo, ne lažje dosegljive, recimo, lažje prijeti na Zanzibar zdelek, pa recimo, ne vem, v Rim ali pa v Pariz, ne. Ja, ali pa Umak. Ali pa Umak. Res je. No, ampak, ne, glavne maratonske destinacije za večino Slovencov so pa po Evropi, prav po tistih državah in po mestih, ki so ta trenutek, bom rekel, lockdowna, ne, na en način se ne da prijeti do njih. Je tvoje mnenje, da, ne vem, ko se ta, rekel, cepilni protokol zaključi, da se bodo odprle, da se bodo meje odprle in da bo na konc koncev lahko šli, ne vem, v Berlin ali pa v London jeseni, skupinsko. Ja, tle ste zdaj, lahko bi rekel tako prekopavca dva tipa držav, ne. Uh-huh. En države, ki so zelo odprte že zdaj in verjetno v naslednjih mesecih, ki dosti ne bodo stvari zaostrovale. Potem imaš pa drug tip držav, ne, na srečo v Evropi ni tako veliko, ampak tudi nekatere že kaže te znake, ki pa želijo znotraj sebe narediti neko COVID oazo, in
je možno, da bodo tudi v letošnjem letu lahko precej zbirčne, koga bodo spuščali notri. Če bodo uspeli ustaviti, po sebi ustvariti neko to pač COVID-free družbo, ne, tudi odprto družbo, bodo potem še bolj nerade sprejemali ljudi iz držav, ki jih bodo oni ocenjevali kot nevarne za pač ponovni nos virusa. Zdaj to, recimo, na globalnem nivoju imaš tak primer, ne vem, Avstralija, Nova Zelandija, kjer bodo letos verjetno maraton, ampak ni nobenih šans, da bi lahko Slovenci tja šli, ne. Po drugi strani, recimo, jaz osebno bi bil za EU, saj znotraj Schengena, no, optimist. No. Se pravi, v teh državah, če bo situacija tako dobra, da bodo množične prireditve, in če Slovenci ne bomo res tista črna ovca Evrope, ne vem, na področju okužb in, ne vem, cepljenja, precepljenosti, vsekakoli, ne vidim nekih realnih problemov, da nas ne bi nazraven spustili. Ne. Zdaj, problem so tako šli v Tokiju, vključno z Veliko Britanijo, ki bodo lahko bolj zaprli meje, to je recimo Velika Britanija, ne vem, kakšna Islandija, kaj tako recimo bliže. Ja. Recimo na Cipr novembra ne bi šli, no, in ja. Cipr je tudi otok in ta ja. Trenutek ima zelo restriktivno politiko spuščanja, bom rekel, ljudi iz zunaj noter. Ne? Recimo, tako, se pa te otoki so tisti, ki tudi v praksi, oni lahko neka Slovenija težko tako meje zapre, ne. Nek otok je lahko zapre bistveno lažje in kontrolira vnose in pač vzdržuje neko notranjo, ne vem, pač državo brez virusa in jim je to tudi pač možno dolgoročno in jim je tudi to pač smiselno, ne. Cipr pa že zdaj recimo ponuja kot neko možnost, da cepljeni recimo lahko gredo praktično brez omejitev, oziroma bodo lahko šli od nekje sreda marca naprej, kot recimo predvedevajo. Imajo že zdaj recimo dogovor, ne vem, z Izraelom, da bodo lahko hodili recimo cepljeni tja na obiska, se bo taki lokalni balončki oziroma travel corridor, kako se reče mednarodno, da se bodo spostavili. Tako da ja, otoki so lahko bolj problem, ampak računam, da vsem znotraj EU, ja, no, bo to pod pogojem, da bo tudi Slovenija del teh resnih družb v času maratonu, da bi mogel biti tudi dostop Slovencev pač možen. Ne? No, Miha, kako pa bomo potovali, recimo, tako kot smo bili vajeni, najbrž še nekaj časa ne, maske so najbrž naša realnost, zdaj kar nedoločno dolgo časa. Kaj pa vse ostalo? Kakšno je tvoje mnenje? Zdaj, najbrž cepljeni bodo tisti, ki bodo lahko potovali, potem tisti, ki se ne morejo cepiti na kakšen koli način, bodo upravljali neke hitre teste, kakšen je tvoj pogled na to? Glede na trenutno stanje in pričakovano. Ja, tako kot si omenil, gre v to smer. Zdaj, verjetno neke maske na letalih bodo še nekaj časa obvezne, pa verjamem, da večini to ni nek tak hud problem ali pa ovira. Glede teh, recimo, cepilnih potnih listov, oziroma to, kar se nekako omenja, gre to pač v stvar, da bi se olajšala potovanje. Ker trenutno je precejšna zmeda, potniki, ki gredo na pot, pogosto ne vedo do samega, ne vem, odhodnega letališča, pa celo do letališča, ko pristanejo, ali imajo vse pogoje, ali jih lahko kakorkoli kje zavrnejo. In te aplikacije, mislim, recimo na tem dela mednarodna letarska družba IATA, da bi pač postavili te aplikacije nekje z naslednjim mesecem, so prav v tej smeri, da lahko potnik naprej ve in dokaže, da izpolnjuje pogoje in je potrjen in ima zagotovljeno stop na ciljno destinacijo. Se pravi, če zdaj povem recimo konkretno, kako se to predstavlja, je, da recimo, ne vem, država, če si omenil Cipr, ima pogoje, da lahko pride in vstopi v njo nekdo, ki je opravil, ne vem, negativen test po tem ali tem standardu, ali je cepljen in ti boš lahko v to aplikacijo, ne vem, dva dni, tri dni prej pokazal noter, vnesel preko, ne vem, QR kod ali pa česarkoli svoje podatke in ti bo, ne vem, država Cipr potrdila, da ustrezaš pogojem za vstop v državo, boš dobil spet tam neko QR kodo, ki boš na letališču pokazal na check-inu ali pa na gate-u in s tem vstopu, ne, se pravi, da ne bo treba kazati neke papirologije tam, da ne bo treba prepričevati nekega uradnika, da vse imaš in da te ni treba biti strah na sami destinaciji, da boš
ne vem, da se bo nekdo pač nekam upičil v nek papir in ti lahko pač omejil, ampak boš mu pač nekaj potrdilo naprej in tudi oni neko sledljivost. No, se pa to smer se te nekako s temi aplikacijami, se pravi, ne toliko v smeri, da bi te aplikacije, kot se nekateri, ne vem, zelo bojijo, ampak bolj v smeri, da se poenostavi in da se da je bolj transparentno in da je tudi za potnika lažje, da naprej ve, upravi vse doma in potem dejansko res, ne vem, samo pokaže to neko kodo in, in ima pač prosto pot na letalo naprej v destinacijo in vse. Ja, tudi zdaj že check-in upravljamo doma prek interneta, bomo pač poklikali še nekaj dodatnega, če ravno, če, da si ravno bo treba, glede na to, da so potovanja tista, ki najbrž se jih pa ne bomo odrekli zaradi tega. Daj mi povej za konec še, a misliš, da se bodo zdaj letalski prevozi, pa tudi nasploh, turizem, ki je bil sorazmerno poceni, lahko dosegljiv, tudi ti si se s svojim spletnim portalom specializiral za iskanje najugodnejših variant in tako naprej. A se bo to zdaj podražilo na globalnem nivoju? Zdaj, dodatni stroški vendarle so, mogoče v začetni fazi tudi, bom rekel, popraševanje ne bo tako veliko, kakšno je tvoje mnenje tukaj? To je zelo nehvaležno napovedovati, ker so tle, po eni strani, če imam popraševanje, ne, je običajno stvar lahko tudi cenejša, ne, ker se bodo družbe borile za pač manj kupcev. Po drugi strani pa v tem času vse nekaj letalskih družb propadlo, določeni dodatni stroški so prišli za vse pač v tem postopku, ker pa lahko negativno spet vpliva. Ne. In konkurenca je dejansko manjša, ne, se pravi, manj leto je na posame destinacija. Tako da, kar smo zdaj priča, recimo tudi recimo, ne, za zimske počitnice, pa za ne vem, bližnjo pač prihodnost je, da je precej manjše število prostih sedežev in lahko cene zelo ekstremno nihajo. Ne, se pravi, nekaj karata je lahko, ne vem, dva tedna prej, ko so bile večje omejitve, zelo ugodna, potem nekaj se sprosti v enem dnevu navalijo na tistih par destinacij, in par avionov, ki leti, ne, ne vem, 3 je namest običajnih 20-ih, navalijo ljudje in da lahko cene se zelo hitro nihajo. No? Se pravi, ne vem, cena iz 100 evrov narasti na 500, zdaj se destinacijo, ne vem, v 2 dneh lahko, ker je precej manjša ponudba, no, tudi na drugi strani. Ne? Kaj bo pa poleti, ko se vsem si malo čakamo, da se bo to sprostilo? No, jaz znotraj Evrope ne pričakujem posebnih podražitev, dokler bodo leteli Ryanair, EasyJet, Wizz Air na te destinacije, dvomim, no, da bo dobro, lahko je karata, ne, 40 evrov 80, no, ampak mislim, da zaradi tega tudi nabeden ne bo bistveno spreminjal svojih poti, ne. Ja, no, glede na to, da smo bili res razvajeni, a ne, in tak manjši popravek vrednosti, najbrž ne bo naredil večje škode. Kam ti najprej potuješ, najbrž imaš že splanirano? Ja, v bistvu potujem po jutrišnjem v Dubaj. Bravo. V Emirate, no, v bistvu Dubaj bom večinoma spustil, tako da bolj tam hribe in vadje, tam obrok, pa malo morja, kakšno potapljanje, snorklanje. Potem pa bomo videli, no, poleti, kaj bo na voljo. Miha, jaz se ti zahvalil za super informacije, za pozitivne novice, no, zdaj mi bomo spremljali tvoje fotke iz Emiratov, pa držali pesti, da čez pol leta potujemo na, recimo, naš prvi maraton v tujino. Miha, hvala, se srečamo na teku. Hvala tudi tebi. Čau. Čau. Hvala, Miha, naj se tvoje napovedi uresničijo tudi za naša maratonska popotovanja. V eni od naslednjih oddaj se poglobimo v slovensko tekaško sceno in načrtovanje prireditve, se pa priporočam seveda tudi za vsa vaša vprašanja, koliko jih imate in tudi morebitne informacije. No, in zdaj nas čaka samo še literarno-filmski zaključek te oddaje, najprej knjiga tedna. To je ta teden Človeško telo od pradavnine do današnjih dni. Tale knjigica je kar debela, kako nas preustvarja svet, ki smo ga ustvarili, je podnaslov te knjige Vibar Kriegan-Rida, ki se sprehodi skozi zgodovino 500 milijonov let nazaj do sodobnosti, ob tem pa enega za drugim niza dejavnike boleznine skladja, ki jih povzroča prepad med našimi telesi in okoljem, v katerem se pač nahajamo. Tudi to okolje ni rezultat evolucijskih silnic zgolj, ampak si ga je človek ustvaril sam. Torej, svojevrstna ironija,
da nas ravno to udobno, prilagojeno in oblikovano okolje počasi, a zanesljivo, čisto prezgodaj pošilja na oni svet. Kar petkrat trdi oziroma dokazuje Vibar Kriegen-Reid, se je naše telo v zadnjih milenijih popolnoma spremenilo, predvsem zaradi svojega okolja. To okolje smo spremenili pa sami po kmetijski industrijski revoluciji, smo nepovratno spremenili svet, ki smo ga nekdaj poznali, v svet, v katerem živimo danes. Torej, ali smo se ujeli v paradoks, ko nam mlajšanje življenja s prilagajanjem okolja vrača z več težavami, je naša digitalna transhumanistična prihodnost tudi v enem naš zaton. Tudi, če vam antropologija, sociologija, biologija in zgodovina niso blizu, te knjige res ne boste hoteli odložiti. Vibar Kriegen-Reid je predavatelj na univerzi v Kentu, je izjemen pisec, kar je dokazal že s tekaško knjigo How Running Makes Us Human. Knjiga Človeško telo je prejela tudi nagrado, znanstvena knjiga leta pri Financial Timesu, prevedena pa je že v 10 jezikov. Torej, obvezno čtivo po letu, ki smo ga čisto preveč presedeli. Če smo že pri knjigah, ta teden v naslednji epizodi podcasta gostim slovensko avtorico in tekačico Petro Vladimirov. Tudi v knjigah bo govorila, če imate vprašanja za njo, dobrodošli, z veseljem ga umestim v oddajo. In še za konec, evo film tedna. Kaj se zgodi, ko v manjše kalifornijsko mesto s pretežno latinoameriškim prebivalstvom na srednjo šolo pride učitelj telovadbe, ki sicer nima pojma o teku, a vseeno osnuje cross-country tekaško ekipo iz fantov, ki so slej ko prej vsi tako ali drugače obsojeni na težaško delo in na životarjenje. McFarland USA je resnična zgodba, ki pokaže, kako močna in družbeno transformativna je lahko moč nekaj tako enostavnega, kot je tek, kot je tekaška ekipa, skupinski duh v okolju, kjer so ameriške sanje na en način že zdavnaj umrle. Če vas zanima družbena problematika, če bi radi vedeli, zakaj je cross-kraljevska tekaška disciplina mladine v Ameriki, kjer se kalijo vsi bodoči tekaški prvaki, ali pa če zgolj potrebujete malo motivacije za kak naporen tek, to je film za vas. Tako da se vidimo v naslednji oddaji, uživajte v filmu, ostanite zdravi, srečno. Welcome to McFarland. This is a farming town. These kids working here are invisible. They come from the fields and they go back to the fields. Mr. White, if we're going to reach him, now's the time. Have a good day. I'm Coach White, your new PE teacher. Diaz, Diaz, Diaz. Popular name where you guys come from? White. That a popular name where you come from? All right, run a lap. Go. They're fast. Yeah. Cross country running. California is holding their first state championship this year. You do understand we don't have a cross-country team? Yep. You've coached cross-country before? No. You competed in high school, maybe? No. Well, you sound perfect. Anybody seen Danny? Danny Diaz? Hey, we needed seven. Yeah, seven runners, not six runners, and Danny Diaz. Hey, you're our anchor, Danny, and not because you're fat. And you are a little fat, okay? So we better lose some weight. I'll be honest with you. The odds are stacked against us. You guys are superhuman. There's nothing you can't do with that kind of strength, with that kind of heart. Let's go show them how it's done. Dos, tres. Tell your father it was an honor to be invited into his home. Dad, he said it was an honor to be invited into your home. Tell him I say thanks. Where the streets have no